V društvu Prijatelje mladine Mojca vztrajne učence dolenskih osnovnih šol že vrsto let povabijo na posebno prireditev. Je že od majhnega sem zelo rada brala, sem v majhnem, so mi starši tudi velikrat brali, pa sem pa sama začela. Najraj berem pač te debele knjige, naprimer Harry Potter je najraj berem. Sem že vse dele prebral in pač rad berem vsa leta. Knjigo sicer danes marsikdo nadomesti s preživljanjem prostega časa pred računalnikom. Ja, ni več tako knjiga aktualna, ne, bolj tako, kakšne računalniške igrce igrajo pa kaj tazga. Letos so počastili 289 devetošolcev in njihove mentorje iz 17 osnovnih šol 8 dolenskih občin. Z branjem knjig pa krepimo svojo pismenost, svojo ostalo razvitost in mislim, da ti otroci, ki berejo knjige, so nekoliko drugačni. Vsi zlati bralnoznačkari so prejeli posebne knjige s priznanjem, v zabavnem programu pa je mlade nasmejal Rado Mulej.